Hvala, to zdaj ne grabljica, no, lepo vas prosim. Kaj nobeni sliki ti, a kaj? Kaj te grabljice, grabljice? Poslušaj, če to gledaš slovansko omizje? Slovansko omizje ni? Mislim tisto praslovansko prostovoljno društvo, kaj ne? Kaj naprej, kaj sedite, prosim? A me ne razumete, kaj ne, da ne govorim vaših jezikov. Come in, sit! Sedite. Draga gospa, vaša žaljivost se mi zdi nedopustna. Nobeno prostovoljno društvo nismo, ampak smo študentje primerjalnega slovanskega jezikoslovja na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Prosim vas, lepo ukvarjamo se z zgodovino slovanskih jezikov, s fonetiko. No, draga gospa, nikar se ne razburjete. Ja, človek pač ne more vedeti, da se je vaše društvo že tako visoko povzpelo, a ne? Mi je zelo žal. Ampak drugače pa, kar sarulje mi recite. O, sveti Cirilin metod, pa kakšno društvo je ti? Primerjalni slovanski jezikoslovci. A, pardon, društvo primerjalni. Sarulja, tata. Ja, kaj pa zdaj, no, bežite, srčki, začeli bomo. No, pridite, pridite. No. Gumi ven, akcija. Kaj počnete? To je osnotek naše antologije. Jo, pa kaj se cekirate, pogledajte, koliko listov ište. Ja, seveda, prosite, pozdrav gledalcem. Dragi gledalci, spoštovane gledalke, v današnji oddaji Slovansko omizje sem z vami Sarulja Špilko in povabila sem čisto posebne goste. Pripravljajo antologijo slovanskih ljudskih pesmi k slovanskemu soncu. Slovanskem soncu, z lastnimi prevodi. Danes pa nam bodo prebrali izvirnike ljudskih pesmi manj poznanih slovanskih jezikov. No, da ne bo prišlo do kakšne pomote, kaj ne? Naj se kar sami predstavijo. No, tako. Pozdravljeni, smo študenti primerjalnega slovanskega jezikoslovka, oddelka za slovistiko Filozofske fakultete v Ljubljani. In želeli smo skozi pesem predstaviti slovanske jezike. Moje ime je Daniela Kelava in za antologijo prevajam belorusko pesem. Moje ime je Lenka Turenšek in za antologijo prevajam polsko pesem. Dobro večer, sem mene imenik Flegar in za antologijo prevajam polsko, kašubsko in dolnjeružiško pesem. Sicer pa bi rad upravičil še vse naše kolege, prevajalce, kitaj večer. Niso mogli priti. In prevajal iz bosanščine, srbščine, hrvaščine, makedonščine, bolgarščine, ruščine, ukrajinščine, kornelužiščine in slovenščine. Vi šaljivec, vi jo pa spihnete. Polovice jezikov ste si izmislili, kaj ne da. Smešno je izključno vaše ime. Prosim, nikar se ne norčujte iz naše antologije. Prosim, res. Ničesar si nismo izmislili. A bi lahko lepo prosim začeli. Možemo si privoščiti, da bi izgubljali čas, kajti naša smer nam učitelj čaka pomemben nastop. Zilska dolina v ljudski pesmi in besedi na Metelkovi. Srčno vabim lepo. A ja? Ne, žal ne morem, veste. Imam namreč srečanje angliškega društva. O tak, da je drugič. No, predstavitev antologije pa bomo začeli z južnoslovanskimi jeziki, nadaljevali z zahodnoslovanskimi in zaključili z vzhodnoslovanskimi jeziki. No, zdaj pa bom najprej prebrala od južnoslovanskih jezikov kar bošnjaško pesem. Djevojka je jaci uklanjala, na namazu od Boga iskala. Daj mi Bože iglu od biljura, da pošaljem jorgan od behara, da pokrijem sebe i bečara. To pa ni bilo tako slabo, hvala. Nekaj besed sem celo razumela, veste. Ja, res se mora pogovoriti. Tega se ne da več ponašati. No, mislim, da je zdaj čas za del polapske svatovske pesme. Koga? Polapščina. Gre za zahodnoslovanski jezik jehitske skupine.
skupine. No, pa mislim, da je najbolje, da je kar preberem. Ok, dajte. Ko tudi mesnenka vojt, tolika mesnenka vojt, tolika rici vopak, ko najmo, ko dvojim, ko dvemo. Jo si svitce grizna zena, ne mignenka vojt, jo si ne mignenka vojt. Ko tudi me zontek vojt, strezek me zontek vojt, strezek rici vopak, ko najmo, ko dvemo. Jo si svitce mole tjarel, ne mig zontek vojt. Jaz ne mi vzal pojti. Pa, recite, a ni ta norveščina prisrčna? Krasno. Človeka kar ne smeji. Polapščina, kolegica, ja. Polapščina. Tako. Veste kaj, kako bi naslednjo pesem, ki jo prevaja naša draga kolegica Sara Špelec iz Gornje Lužičine, namreč prebrali kar vi? Koga?